Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, lepo zdrav iz nove oddaje Župan za vas v našem studiu. Se nam je pridružil dr. Aleksander Jevšek, župan mestne občine Murska Sobota. Lepo zdrav. Lepo zdrav vam v studiu, lepo zdrav vsem, ki naj jo gledajo. Vreme je čudovito, potrebovali smo malo dežja, tudi tega smo dobili, sicer pa številne aktivnosti kot zmeraj, se takole nekako preko njih spoznavamo v teh oddajah. Seveda, seja mestnega sveta, ki je danes bila, potem seveda gre za mednarodno leto mladih. Ne moremo mimo po revizijskega poročila, namreč mestna občina Murska Sobota je ena od soustanoviteljic pomurskih lekarn. Tudi o tem boste kaj povedali. No, konkretno, v bistvu, kar se vremena tiče, nisem ravno poznavalec, sem pa, mislim, da to delijo tudi vsi, ki se ukvarjajo z vrtičkarstvom, pa tudi kmetijstvom, veseli tega dežja, ki smo ga dolgo časa pričakovali. Prihaja pa pomlad in se mi zdi, da se to odraža tudi v aktivnostih občin, predvsem kar se tiče prireditev, kar se tiče načrtovanja prireditev v mesecu juniju in že prej maju, tako da mogoče kasneje nekaj tudi okoli tega. Jasno. Ves čas sporedno pa se potekajo resne oblike dela, tako občinskih svetov kot občinske uprave in seja mestnega sveta, mestne občine Murska Sobota je bila kar, bom rekel, kar se tiče dnevnega reda, bogata. Obravnavali smo kar nekaj pomembnih dokumentov, povezanih z komunalno opremo, območja mesta, ki bo po mojem mnenju v prihodnosti doživelo velik razcvet in velik razvoj. Gre za severno območje ob Lendavski ulici, za Lendavsko ulico, se pravi za bloki, kjer se načrtuje gradnja novih stanovanjskih kapacitet, pa tudi gradnja novih objektov za oskrbo starejših in potem sporedno tudi vse pripadajoče infrastrukture. In zaradi tega je pomembno, da to območje komunalno opremimo, da se dogovorimo tudi z investitorji o tem, kdo bo kaj naredil, po domače povedano. Jaz pa predvidevam, da bomo v naslednjih letih priča tudi razvoju komunalne infrastrukture in povezave mesta za tem delom, kot smo včasih rekli, drevesnice v Fazaneriji, ki, kot rečeno, vse po napovedih investitorjev postaja zanimiva tudi za investitorje in Sobota se nekaj pravzaprav mora širiti in infrastruktura mora seveda tudi temu slediti. Mi smo res soustanovitelji tudi pomurskih lekarn, ampak na mestnem svetu smo se pogovarjali o odloku o ustanovitvi zdravstvenega doma Murska Sobota, kjer je potrebno spremeniti nekatere določbe odloka. In prav tako smo soustanovitelji tudi CEROP-a, to je regijski center za ravnanje z odpadki, ki je bilo revidirano, torej delo CEROP-a je bilo revidirano strani računskega sodišča, ki je naložilo vsem občinam ustanoviteljicam, da popravimo ene pomembne elemente odloka o ustanovitvi CEROP-a. Ti elementi so pomembni zaradi tega, ker bodo v prihodnje omogočali bolj strokoven in bolj natančen nadzor nad delom tega javnega podjetja, ki izjemno dobro posluje in je izjemnega pomena za našo regijo in zaradi tega se mi zdi, da kakršnekoli kalkulacije o tem, da bi karkoli spremenili v konceptu ustanovitve podjetja kot takega, se mi zdi, da niso na mestu, kajti bodimo srečni, kot se temu reče, da imamo kam odvažati odpadke, da imamo sodobno opremljeni regijski center za ravnanje z odpadki, ki posluje pozitivno, ki posluje razvojno, ki posluje zeleno in ki posluje v skladu z usmeritvami tudi Evropske komisije. Zato te podrobnosti in detalji, ki smo jih spreminjali, v osnovi ne spreminjajo dejstva, da imamo v pomurski regiji zelo dobro poskrbljeno za odlaganje odpadkov, kjer je to področje namreč je marsikje v Sloveniji, pa tudi širše, velik problem. Spomnimo se težav z embalažo, mi jih nismo imeli. Spomnimo se težav z odlaganjem blata iz čistilnih naprav, mi jih nismo imeli. Zaradi tega, ker podjetje posluje dobro. Torej, poleg tega pa še nekatere druge stvari na mestnem svetu, ki so povezane z delovanjem javnih zavodov, ampak kot rečeno, mi načrtujemo še v juniju eno sejo mestnega sveta, vmes bodo tudi volitve, tudi tukaj je občinska uprava
precej obremenjena z organizacijo volitev, z sodelovanjem pri tem in veliko dela nas čaka sedaj tudi v tem mesecu. Mednarodno leto mladih, pa razni razpisi, tudi to ja, zdaj to, kar se tiče mednarodna leta mladih, mislim, da so se tudi že midva pogovarjali o tem. Mi že od decembra meseca v mestni občini skupaj z različnimi dejavniki, torej organizacijami in posamezniki, ki se ukvarjajo z mladimi, tako dijaške organizacije, mladinske organizacije, potem javni zavodi, kjer se mladi zbirajo, šole in tako dalje in tako dalje. Skratka, zbrali smo vse, kar smo se spomnili in je povezano z mladimi že nekje, mislim, da v januarju mesecu in pripravili nabor projektov, ki jih bomo izvajali v Evropskem letu mladih, kar je Evropska komisija razglasila letošnjo leto in ta program po mojem mnenju tudi potegni v leto 2023, ker je precej bogat in zajema različna področja delovanja mladih. Ne samo kultura, šport, rekreacija, zabava, ampak tiste najpomembnejše elementarne zadeve, se pravi, kje bodo mladi prišli do stanovanj, kje bodo mladi prišli do zaposlitev, kje bodo mladi prišli do izobrazbe. V našem prostoru, da jim ne bo potrebno hoditi v Maribor, Ljubljano študirati, to smo zapisali v te programe, ki smo jih 10 dni nazaj selekcionirali tako, da bodo realno izvedljivi, jim dodali tudi finančne učinke tega programa in se dogovorili za realizacijo, kot rečeno, tekom tega leta in tudi naslednje leto. Dejstvo je, da so osnova v teh programih ideje mladih ljudi, tudi sam večkrat sodelujem v pogovorih z mladimi, tako v okviru mladokracije, kot v okviru različnih mladinskih pobud, kjer me povabijo zraven in slišim, kaj mladi pravzaprav želijo. Jaz pa tudi povem, kar želimo mi nekoliko starejši od mladih, to pa je, da se aktivno vključijo v aktualno dogajanje v mestu, v regiji in tudi v državi ne nazadnje, da v letošnjem letu, ko imamo super volilno leto, participirajo svoj glas za tiste politične opcije, ki so jim blizu in da se aktivno, kot aktivni državljani, vključijo v danes. Mladi niso samo naša prihodnost, so tudi naša sedanjost in se mi zdi, da prav, da tudi lokalni politiki izkoriščamo svoje pozitivne smislo, izkoriščamo svoje javne nastope in pozovemo mlade, da participirajo politično in da se učlanijo pravzaprav v ta proces, vključijo v ta proces, kjer se pogovarjamo o tem, kako bomo živeli danes in kako bomo živeli tudi v prihodnje. In že sem povedal enkrat, pa bom še vedno večkrat. Jaz si želim, da v naslednjem zasedbi mestnega sveta sedi več mladih, ker potem bodo tudi oni lahko povedali, kaj pravzaprav želijo in zahtevajo. Res pa je, da imamo ta trenutek še odprte nekatere razpise, ki so posledica relativno hitro sprejetega proračuna v mestnem svetu. Sam sem se zauzemal za to, da proračun sprejmemo čim prej, zaradi tega, da lahko štartamo za razpis in takoj, ko je bila za to priložnost zakonska, smo razpisali razpise na različnih področjih, od športa, kulture, sociale in tako dalje, gospodarstva. In te razpisi so še aktualni, jih je še možno se prijaviti, kajti za društva je zelo pomembno, da dobivajo vir sredstev iz lokalne skupnosti, da lahko športniki trenirajo, kulturniki se udejstvujejo, upokojenci izvajajo svoje aktivnosti. Skratka, se mi zdi, da je prav, da smo se potrudili in proračun spravili pod streho relativno hitro. Bravo. Ne nazadnje začela sva z lepim vremenom, pomladjo, ampak Murski Soboti kot je zmeraj pomlad. Zmeraj se dela, tudi v zimskem času se ni mirovalo, predvsem investicije, ulica Arhitekta Novaka, Staneta Rozmana, kaj kmalo, še bo tretja vzporedna se prečela, Slomškova, ne, vse to, ampak se mi zdi na en tak miren, umirjen način, pa zadeve rastejo, koliko rastejo, seveda, ker gre za nizko gradnje, ne? In vedno, ko grem po teh ulicah, vedno nekaj novega, vedno je že ena faza dalje. Ja,
Pomlad se odraža tudi na nekaterih ulicah, ki cvetijo zaradi tega, ker leta in leta niso bile obnovljene in mi smo se v mestni občini res sistematično lotili prenove ne samo mestnih ulic, ampak tudi primestnih, torej ulic v primestnih naseljih, v krajevnih skupnostih, tistih, ki so najbolj kritične. Pa bom zdaj zaradi tega začel od zunaj, pa bom potem povedal nekaj tudi o centru mesta, kjer se največ pravzaprav tudi v finančnem smislu dogaja. Cesto, krog Satohovci smo sanirali, tudi cesta Pola na Markišavci se v celoti obnavlja, to je ena večjih investicij, 370 tisoč evrov je vredna in pa znotraj posameznih vasi prenavljamo cestno infrastrukturo in sočasno tudi kanalizacijsko in vodovodno infrastrukturo. To večkrat poudarjam, da je pomembno, da takrat, ko razkapamo, da takrat naredimo vse, da se potem neki čas ne prekapajo ceste. Večkrat to je povzročilo tudi ne je voljo. To povzroča tudi, da ceste cvetijo zaradi tega, ker se pred leti res neprimerno ravnalo, kar se tiče sanacije cest. No in zadnjič sem bil v Bakovcih povabljen na otvoritev ulice, kjer so me krajani povabili in se zahvalili, da je krajevna skupnost in pa mestna občina prisluhnila in da smo sanirali kar dober del ceste v potoku. Jaz se jim zahvaljujem, da so me povabili. Redko kdaj se zgodi, da župana povabi, preče jih hvala. Ponovadi smo župani deležni kritik, ampak ok, to je, tega smo navajeni. No, kar se pa tiče samega centra mesta, zaključujejo se dela na Staneta Rozmana ulici, to je bila tudi ena večjih investicij v proračunu in sofinancirana z evropskimi sredstvi. Kompletno kanalizacijski vodi so bili zamenjani, kompletno vodovodne inštalacije in ostale javne komunalne inštalacije so bile prenovljene, cesta je na grobo asfaltirana, sedaj se izgrajuje krožišče pri domu starejših na Gregorčičevi, zelo pomembna točka, kjer bo promet potem počasneje tekel, varneje tekel, sporedno arhitekta Novaka ulica, prav tako v zaključni fazi, tukaj je gradbincem vreme šlo na roko, tako da delajo pridno in dobro, imam take podatke iz gradbišč in načrtujemo seveda že nove investicije v bližini samega centra mesta, to je pred dnevi sem podpisal pogodbo z SGP Pongrad, ki je bilo izbrano podjetje za izgradnjo komunalne infrastrukture, se pravi kanalizacijske infrastrukture kolektorja v višini 1 200 000 evrov, nekaj več, na Gregorčičevi in Slomškovi ulici. Na Gregorčičevi ulici pričakujemo, da bo letos ta sanacija kanalizacije končana do konca leta, na Slomškovi nekoliko kasneje in kompletno Slomškov potem začnemo obnavljati tudi za koncem del, bom rekel, nekje v sredini naslednjega leta. Namreč gre za veliko investicijo, ki jo moramo končati do leta 2023, krožišče pri cerkvi, bo prav tako, katoliški cerkvi bo prav tako izgrajeno in dobili bomo potem nekoliko drugačno podobo tudi samega mesta, gledano v centru mesta. Veste, pogostokrat jaz veliko hodim po krajevnih skupnostih, se družim z ljudmi, pravi, ja, samo v center vlagate, v center. Murska Sobota je naša, vseh. Tako tisti, ki prihajajo iz Kroga, kot tisti, ki prihajajo iz Satohovec, iz Rakičana, naša je. In je pomembno, da ko se ljudje gibljamo v centru mesta, da je infrastruktura urejena, da imajo ljudje, ki parkirajo, da imajo ljudje pravzaprav tudi dostop do tistih institucij, ki so jih prišli obiskati tudi od zunaj. In jaz se trudim, da nekako v proračunu balansiramo tudi sorazmernost investicij v krajevnih skupnostih in lahko bi veliko naštela še tudi teh. Jaz v kratkem predvidevam srečanje z predsedniki krajevnih skupnosti in mestnih četrti, da se pogovorimo, kako bomo v drugi polovici letošnjega leta zagnali nekatere projekte tudi v krajevnih skupnostih. Kako bo šele fajn, ko še bo ta prostor trgovski, poslovni namenjen enkrat urejen, potem bo res Sobota z južne strani, ne, iz vzhodne strani dobila povsem drugačno podobo. Ja, tukaj je v postopku priprava občinskega podrobnega prostorskega načrta. Mi računamo, da bomo nekje v drugi polovici ta dokument sprejet na mestnem svetu po zagotovilih investitorja Mercator in pa investitor, ki bo za Mercator pravzaprav izgradnjo tega trgovskega objekta izgradil, bodo začeli z deli takoj, ko dobijo gradbeno dovoljenje.
Vzporedno seveda je pa treba povedati, tudi to smo se tudi že mi večkrat pogovarjali, ampak treba je včasih tudi kaj stvari ponavljati, pa bo stekla gradnja poslovno-stanovanjskega objekta na parkirišču pri avtobusni postaji. V naslednjih dneh imamo pripravljeno predstavitev tega projekta, ki bo tudi predstavitev za javnost, da bo ljudje lahko videli, kaj pravzaprav se bo tam delalo, kakšen je namen tega objekta, kako bo izgledal, kje bodo parkirali stanovalci. In zdaj, mogoče za pojasnilo vsem gledalkem in gledalcem, pogosto vprašanje je, kje bomo pa zdaj parkirali, ko bo tam gradbišče. Območje bivšega potrošnika je že sedaj pravzaprav območje, ki ga občanki in občani uporabljajo kot parkirišče pro bono, če se temu reče, za stojnje. To bo do začetka gradnje Mercator centra nekje proti koncu leta ali letošnjega leta ali pa začetek naslednjega leta ostalo, zadovoljenje Mercatorja se to lahko parkira, občina ne pobira parkirnine na tem območju. Bomo pa poskrbeli, ko bo tudi Mercator pričel z izgradnjo tega objekta za ustrezne parkovne površine, tam, kjer je pač dostop najbolj nujno. Bi pa hkrati pozval, da naj ljudje uporabljajo javni prevoz, zato imamo Sobočance, zato gradimo kolesarske steze, da se vozimo s kolesi, pločnike, da hodimo peš in vsaj tisti, ki jim ni nujno potrebno priti do vrat, naj pač uporabljajo to zadevna načine gibanja v sam center mesta. Župan Aleksander Jevšek, že ste omenili prireditve, ki se pričenjajo, sedaj tudi sproščeni bolj ukrepi, pa vendarle ne moramo mimo tragedije, ki se dogaja prav nedaleč od nas, vojna v Ukrajini, tudi tu ste v mestni občini Murska Sobota sledili vsem tistim dobrim ljudem, dobrim mislim, dobrim akcijam, poskrbeli za pomoč in jo odposlali v Ukrajino, pa potem morda k ostalim prireditvam, ki so še v mesecu aprilu. Mi smo v mestni občini Murska Sobota pravzaprav za Ukrajino in za tiste, ki so morali pobegniti pred vojno vihro, poskrbeli na tri načine. Na en način smo takoj pristopili k vzpostavitvi možnosti, da se nastanita dve družini, dve mamici s petimi otroki v Murski Soboti, živijo sedaj pač, ne bom rekel primerno, v primernih pogojih, glede na dejstvo, da so njihovi možje pa v Ukrajini, verjetno si predstavljate, da to njihovo življenje ni prijetno, ampak pomagali smo jih vključiti v šolo, pomagali smo pri vzpostavitvi vsega, kar je za življenje potrebno. To je ena stvar. Druga stvar, moram reči, da sem bil tudi sam kot župan, skupaj z nekaterimi župani v novembru mesecu lanskega leta v Ukrajini, v okviru projekta EULIT, kjer se je Ukrajina prijavila v kontekstu pristopanja Evropski uniji na projekt, katerega del je tudi mestna občina Murska Sobota. In obiskali smo občino Buča, ki je sedaj najbolj demolirana ob vseh civilnih žrtvah, ki so tam nastale in resnično mi je hudo, resnično hudo, ko smo hodili po tej občini in nam je župan razlagal, kakšne razvojne načrte imajo, glede na relativno bližino Kijeva, kakšne poslovne cone bodo gradili, industrijske cone in sedaj to vse porušeno do tal. Mi smo se župani, ki smo bili in smo še v tem projektu, seveda, odločili, da bomo posebej zbrali pomoč, en tovornjak, mislim, da 32 ton pomoči je šlo prav tudi v občino Buča in še drugo občino na bolj severne od v Ukrajini. Hkrati pa smo tudi del državnega projekta zbiranje pomoči in tukaj bi se zahvalil vsem sodelavkam in sodelavcem, ki so pakirali to pomoč Rdečemu križu, potem Eho podpornici, s Karitas in vsem prostovoljkom in prostovoljcem, ki imajo posluh in vsem občankam in občanom, ki so donirali in darovali in te pomoči še ni konec. Veste, ravno danes smo prijeli dopis, da moramo še vztrajati naprej in da mi bomo še naprej zbirali to pomoč, ker jo potrebuje, vojna še traja in sem ponosen na vse tiste, ki so pomagali skupaj z nami, da se nekoliko ublažimo
te hude posledice vojne, ki je nepotrebna. Gledališče v park, vašem osrednjem kulturnem hramu, ne, v začetku meseca aprila boste tudi naredili preditev Svetovni dan Romov je, proti koncu meseca aprila pa dan boja proti okupatorju, dve veliki preditvi, na kateri lahko seveda občanke in občani pridejo, ugledajo, tisti, ki seveda ne sodelujejo, ne, aktivno. No, tudi, tudi v kontekstu tega, kar sva govorila, je, mislim, da je 18. aprila koncert skupine, ki deluje v okviru Evangeličanske cerkve, ki bo pripravila torej večerni koncert, na katerem se bodo zbirala sredstva za Ukrajino, za ukrajinske ljudi. Seveda Svetovni dan Romov 8. aprila, in pa seveda tudi praznik, ki ste ga omenili, ob tem bo seveda tudi koncert Partizanskega pevskega zbora, tako da mislim, da to 22. aprila. Toliko je datumov, da malo pomislim, kdaj je kakšna preditev na vrsti, ampak iz glave seveda je to nekoliko teže, 22. aprila, tako da veliko preditev, na katere so vabljeni občanke in občani, in se mi zdi, da se sedaj po koroni, če lahko temu tako rečemo, zopet vrača življenje v normalne tire, tudi v naši mestni občini, in da bo tudi, kar se tiče kulture, zabave, športa, seveda se tako, kot je bilo nekoč. Dober teden ni nas loči tudi do največjega katoliškega praznika, Velike noči. Vedno tudi župan mestne občine Murska Sobota zaželi predvsem lepe in pa mirne praznike. Točno to sem želel povedati, kar ste mi položili v usta. Mirne velikonočne praznike želim v družinskem krogu, v krogu vseh prijateljev, in naj bo to tudi priložnost, da še enkrat razmislimo tudi mi, ki imamo še to priložnost živeti v miru, da je mir potrebno čuvati, ker ni samoumeven. Bodi tako. Hvala za današnje obiske, dr. Aleksander Jevšek, župan mestne občine Murska Sobota. Hvala tudi vam. Vam pa, cenjene gledalke in gledalci, hvala za pozornost, ostanite zdravi in do prihodnjega srečanja v oddaji Župan za vas. Vse dobro in srečno.